Los cuales. No, lep pozdrav vsem skupaj. Začeli bi z tiskovno konferenco, ki smo jo sklicali danes. Vsem se zahvaljujem za udeležbo, za kar veliko število, se vidim da tukaj. No, dejansko tema današnje tiskovne konference je kazenska ovadba zoper državno tožilko Branko Zobec Hrastar, sicer zaradi utemeljenega suma, da je storila kaznivo dejanje zlorabe uradnega položaja ali uradnih pravic po prvem odstavku 257. člena kazenskega zakonika, ki ga pa je izvršila s tem, seveda, da je to naredila listino, torej obtožni predlog, do katerega je zapisala lažno vsebino. No, da bi najprej, prevedenite, najprej imate za mano gor, bote lahko spremljeni sproti, kar vam bom povedal. Začel bi vseeno malo z nekim pregledom nekih zadev in potem se osredotočil seveda na samo vsebino vabbe. No, dejstvo je, da gospa Branka Zdobec Hrastar je višja državna tožilka, zaposlena je pri Vrhovnem državnem tožilstvu Republike Slovenije, to vam je večini znano. Državna tožilka je od leta 90, torej gre za izkušnjo tožilko, svojo funkcijo upravlja že kar 20 let. No, leta 2010, kot vam je znano, je bila udeležena tudi v tako imenovani zadevi Baričevič, in sicer je bila tam delovala tudi kot tožilka in naj bi raziskovala seveda morebitno vpletenost policistov ali kaznivo dejanje, ki ne bi zagrešila policija v tem primeru. No, gospa Branka Zobec Hrastar je seveda po nekem času, po poteku nekaj časa, šele ugotovila, da obstojajo izločitveni razlogi, zato ker je imela osebno poznanstvo sestro pokojnega Baričeviča in takrat se je tudi izločila. Pa v tem postopku seveda ni opravila nobenega ukrepa in pozneje pa je seveda, ko je bila tožilka zamenjena, pa je sledil obtožni predlog, kot vam je znano, zoper bivšo državno sekretarko gospo Bukovčevo. No, dejansko je leta 2010 tudi odstopila kot vodja specializiranega oddelka in v letu 2009, že decembra, vložila tudi obtožni predlog zoper takratnega ministra Karla Erjavca, prav tako v zadevi Patria. No, vsota tega obtožnega predloga vam je več ali manj poznana, ampak bom potem podrobno razložil. No, dejstvo je, da je 6. avgusta leta 2010 vložila tudi obtožni predlog zoper gospoda Janeza Janšo zaradi pač očitka kaznivega dejanja po 269. členu kazenskega zakonika. Ta obtožni predlog ste večina že prebrali, ker je bil objavljen tudi na internetu. No, dogajalo se je pa še to, da je pred cirka tednom dni doživela tudi oprostilno sodbo v zadevi pregona pač kriminalista in prometnega policista. In sicer zaradi tega, ker so bili pogotovitvi sodišča dokazi v tem postopku nezakonito zbrani oziroma pridobljeni in zato je bila posledica oprostilna sodba. Ni za zanemari dejstvo, da je bil v tej zadevi tudi odrejen pripor. To, kot vam je znano, v zadevi gospoda Karla Erjavca je Branka Zobec Hrastar vložila obtožni predlog, v katerem je očitala, da je storil kaznivo dejanje nevestnega dela v službi, za katerega je seveda predpisana kazen do enega leta zapora in denarna kazen. To zanimivo dejstvo v tej zadevi je predvsem to, da je tožilka v obtožnem predlogu navedla, da je gospod Karel Erjavec v zadevi Patria pač oškodoval proračun za 6,5 milijona evrov. No, in seveda, ker sodišče pri vlaganju tako imenovanih obtožnih predlogov, kot je tudi v tem primeru, ne preizkuša utemeljenosti suma in ne preizkuša dokazov, na katerih temelji ta obtožni predlog, se je začela glavna obravnava, v kateri je bilo na koncu ugotovljeno, da škode, ki je tožilka seveda učitelja, da je Karel Erjavec povzročil,
ni bilo, kot je zanimivo v razglasitvi sodbe sodnik poudaril, da je očitek v obtožnem predlogu zgledal tako, kot da nekomu očitaš, da je povzročil škodo zato, ker je kupil cenejši avto. No, to je seveda zgolj za nekako uvod, da vidite absurdno situacijo, kako se končujejo zadeve, predvsem tiste, kjer so deležene politične osebe, v katerih nastopa tožilka Branka Zobec-Hrastar. To sodišče je seveda Karla Rjavca oprostilo obtožbe, sodba sicer še ni pravnomočna, ker je bila napovedana pritožba, ampak dejstvo je, da škode v tem primeru ni bilo in je bilo to moč vedeti že ob začetku tega kazenskega postopka. No, za mano imate zdaj samo kot prikazan še ta člen, torej 258. Nevestno delo v službi, ki ga je tožilka očitala Karlu Rjavcu in sami lahko vidite, da je zakonski znak tega kaznivega dejanja resničen nastanek večje škode, ki pa v tem primeru ga ni bilo in je to znano, da ga seveda ne more biti. No, seveda zdaj imate pred sabo nakratko predstavljeno v bistvu, kaj pomeni obtožni predlog, kaj pomeni obtožnica, zakaj sem vam to nekako želel predstaviti. Želel sem vam to predstaviti zaradi tega, ker bote sami iz prikazanega, pa tudi pozneje, lahko ugotovili, da v primeru, ko se vloži obtožni predlog, seveda sodišče ne preizkuša utemeljenosti sina, niti dokazov, ki so podlaga za ta obtožni predlog. In tudi zopr obtožni predlog seveda ni tako imenovanega ugovornega postopka, zato se praviloma, kolikor ta obtožni predlog izpolnjuje vse formalnosti, torej ime, primek, naslov in tako dalje, dopis kaznivega dejanja, že začne kazenski postopek in tudi kolikor se pozneje ugotovi, seveda, da tisti, ki je obdolžen v tem obtožnem predlogu kaznivega dejanja, ni storil, so v vsem tem umestnem času nastale lahko nepopravljive posledice za tistega, ki se v takem postopku znajde. To je še predvsem nevarno, kadar pride do tega, da tožilec, bom rekel, nekako izrabi ta institut obtožnega predloga. Mogoče se vam bo zdelo zanimivo, ali pa se je tudi javno že veliko krat sama spraševala, zakaj so vse tako imenovane velike afere podovali končujejo z obtožnimi predlogi. Mogoče vam bo to iz tega prikazanega, mogoče si bote lahko sami najdi odgovor iz tega prikazanega, ker je razlika med obtožnim predlogom in obtožnico. No, dejansko, tukaj imate 434. člen zakona o kazenskem postopku, ki pravi, kaj ne vsebuje obtožni predlog. Na kratko samo povzeto, da boste videli, da dejansko ni potrebno posebej utemeljevati utemeljenega suma in dokazov, ki kaže na to, da je nekdo storilec. No, tukaj imate 437. člen zakona o kazenskem postopku, kjer pač iz česar lahko vidite, da se preizkuša pač obtožni predlog samo, če so podani razlogi z prve do tretjega točke, ne pa da v tiste četrte točke, ki je bistvena, torej utemeljenega suma se ne preizkuša, kar zamenite. No, tukaj je zdaj bolj podrobno prikazano in kot vidite, prej je bilo prikazano, da se preizkuša zgolj od prve do tretje točke, četrta pa ne. No, četrta točka pa pomeni seveda, da kolikor bi bil tožni predlog preizkušan tudi po tej četrti točki, bi lahko sodišče že v tem predhodnem preizkusu obtožnega predloga ugotovilo, da ni zadosti dokazov, da bi bil dolžanec utemeljeno sumljiv dejanja, ki je predmet obtožbe. Spodaj imate za rdečim še enkrat poudarjeno, da se pri obtožnem predlogu tega ne uporablja. No, seveda zdaj pa bi vam pojasnil še tako imenovane pooblastila tožilstva oziroma dolžnosti državnega tožilca. No, dolžnost državnega tožilca je nedvomno, da preganja storilce kaznivih dejanj. To je predpisano v 45. členu zakona o kazenskem postopku, iz katerega seveda za obratno razlago izhaja, da tožilec seveda ne sme vlagati obtožnih predlogov in preganjati oseb, ki niso storilci kaznivih dejanj. Torej, to je temeljna dolžnost tožilca, da preganja zgolj in samo storilce kaznivih dejanj
in tudi tiste, za katere meni, da je zadosti dokazal, da so res to dejanje storili. No, še ena bistvena določba zakona o kazenskem postopku je, ki se je pa seveda včasih tudi spregledan, tudi v tem primeru bilo tako, zato tožilki Branki Zlobec Krastar očitala zlorabo položaja, je pa 17. člen zakona o kazenskem postopku, ki pa nalaga seveda vsem tistim, torej sodiščem in državnim organom, ki sodelujejo v kazenskem postopku, da morajo po resnici in popolnoma ugotoviti dejstva, ki so pomembna za izdajo zakonite odločbe. Torej, po resnici in popolnoma. Enako seveda velja, da morajo navesti tako in preizkusiti tako tista dejstva, ki obdolžencev obremenjujejo ali pa so mu v korist. Poznaj bom mu pojasnil, zakaj je seveda to pomembno. No, tožilka Branka Zobec Krastar, zdaj imate pred sabo pač kaznivo dejanje 269. člena iz prejšnjega kazenskega zakonika. To je pač kaznivo dejanje, katerega storitev očita gospodu Janezu Janši Branka Zobec Krastar in gre seveda za kaznivo dejanje, vsi ste pač to brali, torej kdor zase ali koga drugega terja ali sprejme nagrado, darilo ali pa že zgolj obljubo za takšno korist. No in prav to seveda tožilka očita gospodu Janezu Janši, da naj bi vedel za obljubo, da bo dana neka korist, ki pa nikoli seveda ni bila dana in to osebam, ki so v zadevi okoli Patrije nastopale in naj bi seveda tako provizijo imela obljubljeno pri tem poslu. No, za to kaznivo dejanje, ki ga tožilka gospodu Janezu Janši očita, je predpisana kazen do 3 let zapora ali denarna kazen. No, zdaj gremo pa kar na bistvo zadeve in sicer tožilka v svojem obtožnem, dolgom obtožnem predlogu in dolgi obrazložitvi tega obtožnega predloga kot nekako ključni dokaz, da seveda naj bi gospod Janez Janša storil to dejanje, oziroma bi utemeljeno sumljen, da ne bi storil to kaznivo dejanje, navaja elektronsko sporočilo. Gre za elektronsko sporočilo, katerega naj bi Marija Crnković v imenu Ivana Crnkovića, ona navaja tako v obtožnem predlogu, imate neposredno prepisano, sicer v obtožnem predlogu navaja, da naj bi Marija Crnković v imenu Ivana Crnkovića poslala elektronsko sporočilo Ridlu, v katerem se mu dne 8.9.2005 ob 9.53 uri zahvaljuje za potrditev, da želi sodelovati z družbo Rotis in mu naj bi v tem elektronskem sporočilu tudi sporočila, da bodo morali to odločitev o sodelovanju uskladiti še s predsednikom vlade, na čemer še delajo in šele potem, ko bodo od njega prejeli pozitivno odločitev, bodo lahko hitro sprejeli daljne korake in da ga bodo seveda v tem obvestili. Torej, to je dobeseden prepis, ki ga imate gor, ki ga v obtožnem predlogu tožilka navaja kot dokaz, da naj bi seveda gospod Janez Janša zapovedal, oziroma da naj bi bil ta mail postanjen, s tem naj bi se kazalo vpletenost tudi gospoda Janeza Janše. No, kaj je pa seveda dejstvo, ki bo pa pozneje tudi z dokumentov nesporno, boste lahko sami ugotovili. Dejstvo pa je, da takšno sporočilo elektronsko, kot ga navaja Branka Zobec Krastar, s tako vsebino ni bilo nikoli poslano, kar je pa razvidno seveda iz uradnega zaznamka o pregledu nosilcev podatkov, torej računalnika gospoda Crnkovića 9.7.2010, ki ga je upravila generalna policijska uprava in je seveda v kazenskem spisu in je tudi kot priloga obtožnem predlogu. Imate pred sabo ta uradni zaznamek o pregledu vsebine računalnika in iz tega uradnega zaznamka za dan 8.9.2005 je vsebina, seveda v prevodu, se vidi, da naj bi Marija Crnković dejansko elektronsko sporočilo kot osnutek poslala Ivanu Crnkoviću, torej svojemu možu, z to vsebino, ki je bila prenavajena v obtožnem predlogu in seveda nikoli to elektronsko sporočilo ni bilo poslano gospodu Riglju, kot to tožilka navaja. Da pa vam bo jasno, da seveda
tega dne sploh ništo nekako še ne dopoli, ništo tako sporočilo na Patrio, pa kaže tudi naslednje elektronsko sporočilo, ki ga seveda tužilka prezre, to pa je v 16.7, ko pa Ivan Crnković seveda pošlje povsem drugačno elektronsko sporočilo na Patrio in v tem sporočilu pa je govora samo o tem, da se jim zahvaljuje za podeljeno pravico za zastopanje in da šele pripravlja sestanek z Morsom in da jih bo obvestil, dokoliko bo ta sestanek se vršil in ko bo termin znan. No, da seveda so kriminalisti, ko so zadevo preiskovali, korektno povzeli seveda vsebino tega elektronskega sporočila in tudi pot tega elektronskega sporočila je razvidno iz kazenske ovadbe, ki je priloga temu projektnemu predlogu. In sicer iz ovadbe je vidno, da so kriminalisti korektno zapisali, da je Marija Crnković mail poslala svojemu možu Ivanu in da tega maila ni poslala Patri, kot to pozneje v obtožnem predlogu navaja tožilka Hrastarjeva. Kot sem že povedal, Marija je pripravila osnutek maila, ki pa ni bil nikoli poslan, in seveda s tem, ko tožilka v obtožnem predlogu navaja, da je bil ta mail poslan Patri in da to dokazuje vpletenost gospoda Janeza Janša v to zadevo, seveda govori neresnico oziroma piše neresnico in si izmišlja dokaze. To pred sabo imate seveda zdaj obtožni predlog, ki ga vložila tožilka Branka Krastar, no in spodaj imate tudi povzetek, kako ona povzema seveda ta dokaz, kar je nepravilno, in seveda gre za enostavno ponarejanje listin, zato ker obtožni predlog opisuje vsebino in zatrjuje dejstva, ki jih dejansko ni in jih ni bilo in je seveda zato tudi vedela, kajti priloga je tako uradno zaznamen, kot tudi kazenska ovadba, kjer so dejstva povsem drugačna. No, ona pa zatrjuje, tukaj imate prepis, da je Marija Crnković ta mail 8.9.953 seveda poslala Ridlu, se njemu zahvaljuje za potrditev, da želi sodelovati z družbo Rotis in da seveda dela na tem, da to uskladijo še s predsednikom vlade. Torej, dejansko je povzeta povsem drugačna vsebina, kot je bila v kazenski ovadbi in v uradnem zaznamku, ki je sestavila policija. No, zdaj imate pred sabo še osnutek maila, ki dejansko nikoli ni bil poslan, torej ta sporni mail. Iz njega samega vidite, da je poslanatelj Marija Crnković, da je namenjen Ivanu Crnkoviću in da seveda ni možno, da bi se zgodila gospe Branki Zlobec Hrastar kakršnakoli pomota pri navajanju teh dokazov ali da bi se da bi enostavno to dejstvo, čeprav je tako pomembno, spregledala. Bote videli na vrhu, imate obkroženo z rdečem, da je že na tem mailu vidno, da je osnutek, kajti v pripisu je jasno napisano, ne vem, če sem prav napisala ime, torej niti ni vedela, če je pravilno napisala ime in je bil to nek osnutek maila, ki nikoli ni bil poslan in iz njega se tudi jasno vidi, da gre za sam osnutek. No, še enkrat imate pred sabo osnutek tega maila, iz katerega je obkroženo, da ne ve, če je prav napisala ime in obtožni predlog tožilke Branke Zobec Hrastar, ko pejoteram, zatrjuje, da je bil ta mail poslan in da iz tega seveda tudi vleče zaključke, da so celotno zadevo sklevali z gospodom Janezom Janšo, kot takratnim predsednikom vlade. No, zdaj imate pa pred sabo še tisti drugi mail, ki sem že prej vam povedal iz uradnega zaznamka, da je bil poslan ob 16.07. Dan iz tega drugega maila, ki pa ga je dejansko gospod Crnković poslal, sicer ni prevoda, pa lahko sami ugotovite in tudi povzeto je bilo prej v uradnem zaznamku, da pa seveda nikakršne take vsebine ni, kot jo tožilka Branka Zobec Hrastar navaja, ampak da gre zgolj za to, da se zahvaljuje, da je bil pač izbran in da seveda usklejuje sestanek z ministrstvom za obrambo. Torej, da povzamem ključni in edini dokaz v tem obtožnem predlogu, kajti ostalih takih dokazov ni in jih tudi ne more biti,
kajti gospod Janez Janša v to zadevo ni bil nikoli vmešan, pa je torej izmišljen in prirejen za potrebe tega postopka in s tem, ko je tožilka seveda to lažno vsebino zapisala v obtožni predlog, je tudi zlorabila svoj položaj, ponaredila mislino, ponaredila v tem smislu, da je obtožni predlog zapisala čisto v resnico. Da ponovno ponovim, da ne gre za naključje in da v naključja ne verjamem, pa je dejstvo, da je gospa Branka Zobec-Hrastar izkušena tožilka, da zelo dobro pozna tako določbe, kot sem vam prej povedal, 17. in 45. člena zakona o kazenskem postopku, ki določa seveda, da mora po pravici navesti vsa dejstva in seveda dejstvo je, da je po naši oceni to storila naklepoma in zato je tudi očitamo, da je storila kaznivo dejanje zlorabe položaja ali pravic in seveda smo kazensko ovadbo 13.6. tudi posredovali na okrožno državno tožilstvo in vedno z vrhovno tožilstvo Republike Slovenije. Kaj reči še na to? Zelo nevarno je in seveda nedopustno, kadar tožilec prireja dokaze in navaja lažno vsebino v svoj obtožni akt z očitnim namenom, da osebo, katero obtoži, v tem primeru seveda gospoda Janeza Janšo, diskreditira, spravi v kazenski postopek in v tem kazenskem postopku poskuša na podlagi takih lažnih dejstv dokazovati neko vpletenost. Škoda seveda je storjena, gre za hudo kršitev pravic gospoda Janeza Janše in nedopustno je, da se seveda institut obtožnega predloga zaradi tega, ker se utemeljen sum ne preizkuša in dokazi ne preizkuša v tej fazi zlorabi in se enostavno, bom rekel, obide preizkus in se zadevo pripelje na sodišče in na sodišče potem seveda tako pri gospodu Karlu Rjavcu se ugotovi, da sploh ni osnovnih zakonskih znakov in dokazov, da naj bi to storil kaznivo dejanje. Spomnite se pa vsi, tudi kakšne posledice so nastale zaradi tega tako gospodu Janezu Janši, pa tudi seveda gospodu Karlu Rjavcu. Glede na to, da je to ista oseba, seveda ne verjamo v naključja in menim seveda, da to ne gre pripisati zgolj malomarnosti, ampak da gre to pripisati seveda na klepu, da je tožilka to namenoma storila, zato seveda da škodi gospodu Janezu Janši in to tudi v kazenskoj ovadbi zatrjujemo. To je na kratko v bistvu vse. Jaz vem, da imate lahko različne stališča, vem, da seveda lahko mislite tudi to, kar se dosti krat reče, da so obdolženci ali pa drugi, ki so osumljeni storitve kaznivih dejanj, branijo na tak način, da enostavno poskušajo ovajati tožilce, ovajati sodnike, zato da bi seveda zabeglili celotno zadevo, ampak dejstvo so pred vami in vsakdo, ki si bo to prebral, tudi zdaj, na koncu vam bom tudi dal gradivo, iz katerega je to razvidno, bo jasno lahko ugotovil, da je dejstvo, da je tožilka napisala v obtožni predlog kot dokaz elektronsko sporočilo, ki naj bi ga Marija Crnković poslala, oziroma Marija Crnković ja poslala Riglju in v katerem omenja predsednika vlade, vendar pa ta mail nikoli ni bil poslan in živka se je tega dobro zavedala. To je na kratko predstavitev tega. Verjetno bo seveda v nadaljevanju vprašanje, kaj pričakujemo. Pričakujemo, da bo tožilstvo seveda to kazensko ovadbo obravnavalo skladno z zakonom, o njej odločilo v 30 dneh in seveda začelo pregon zoper tožilko Branko Zobec-Hrastar, zaradi tega, ker je več kot očitno zlorabila položaj in seveda to z jasnim namenom, da škodi gospodu Janezu Janši. Zdaj sem pa odprl za vprašanje, oziroma če bo gospod Janša še kaj dodal, temu, izvolite.
Dobar dan, Dejan Karabadjevo. Jaz bi samo vprašal, zakaj ste to obrazdanili, to stvar, ko na enem letu, zakaj niste že prej povedali tega? No, mislim, da gospod Dejan Karba, ne? No, seveda, tožilski spis je bil zelo obsežen, potrebno pa je bilo prebrati, zadevo preučiti in seveda, ko smo to ugotovili, smo tudi kazensko vadbo vložili. Sicer bi pa si dovolil, da vas, gospod Karba, upozorim na 24. člen vašega kodeksa, ki pravi, da kadar ste seveda osebno vpleteni v zadevo ali pa nastane neko navzkrižje interesov, da seveda v takom primeru bi bilo pravilno, da se izločite iz poročanja, vem, da seveda ste v pravdem postopku, v sporu, zaradi tega in zato seveda menim, da bi bilo korektno, da drugim prepustite besedo, ki bodo lahko objektivno tem poročali. Vete, to je pač moje stališče, povedal sem vam ga, tudi odgovoril na vprašanje. Prosim. Gospod Matos, mene pa zanima, ali je ta dokaz, ki ste ga danes postavili, edini dokaz, ki bremeni gospoda Janeza Janša v tem okrožnem predlogu in kaj pravzaprav sedaj pričakujete od vrhovnega državnega tožilstva oziroma od gospe Hrasta, oziroma kakšen naj bi bil po vašem nadaljem postopku in tudi kaj ste danes postavili. Hvala. Če lahko govorimo sploh o dokazih, je potem to edini dokaz, ker je gospod Janez Janša, predsednik vlade, neposredno naveden. Seveda tožilka v obtožnem predlogu navaja še nekatere druge dokaze, ki pa seveda nikjer neposredno ne govorijo o gospodu Janezu Janši in vsi dokaze, ključno s tem elektronskim sporočilom, so zgolj plod domišljije tožilstva, ko povezuje določene zadeve v tem tožnem predlogu, torej domišljije gospe Hrastarjeve. Kaj pričakujem od gospe Hrastarjeve? Od nje pričakujem verjetno ovadbo zaradi krive ovadbe, torej da bo postopala tako, kot je v takih primerih značilno za tiste, ki so prizadeti in ne znajo seveda realno pogledati na zadevo, in bo verjetno poskušala sprožiti pregon za premene oziroma gospoda Janša v tem primeru za premene, kateri jaz sem obavno podpisal o pooblastilu seveda gospoda Janše. Kaj pričakujem od vrhovnega državnega tožilstva? Od vrhovnega državnega tožilstva oziroma od okrožnega tožilstva pričakujem, da bodo kazensko vadbo resno vzeli v roke in v zakonskem roku tudi o njej odločili in okolikor bodo seveda enakega mnenja kot sem jaz, torej da gre za očitno zlorabo položaja, da bodo zoper gospod Hrastar vložili obtožni predlog in da se bo kazenski postopek zoper njo začel. Ampak morda pričakujete, da bo zaradi tega, če bi torej to zgodilo, kaj ste sedaj predstavili kot možnost, da bi se lahko zgodilo, da bi torej zaradi tega mora upasti obtožni predlog zoper gospoda Janeza Janša, če je torej stvar konstrukcije, o kateri danes govorimo. Če lahko je še najprej na prejšnje vprašanje, zakaj ovadba ravno sedaj in zakaj je preteklo eno leto. Pravzaprav je moralo biti to vprašanje naslovljeno na sodišče, ki ima zdaj v rokah odločanje o obtožnem predlogu. Če bi v nekem razumnem roku, nekem mesecu prišlo do obravnave, bi se to vprašanje tam samo po sebi razčistilo. Sodišče bi tudi kljub temu, da gre za obtožni predlog in ne gre za obtožnico, moralo vendarle v tistem roku in zelo si je, ne vem, mesec časa za tehnično preverjanje obtožnega predloga, preveriti, ali je obtožni predlog utemeljen na ovadbi, ki je bila poslana strani policije. Ne? Tukaj gre namreč za to, da je to, kar je navedeno v obtožnem predlogu, v nasprotju
s policijsko ovadbo in z kazenskim spisom, z dokumentacijo, ki je bil poslan sodišču ne strani obrambe, ker ni te možnosti sploh nismo imeli, ampak strani tistega, ki je preiskoval domnevno kaznivo dejanje. Če kdo med vami prebral tako ovadbo kot obtožni predlog, je videl, da gre za copy-paste zadevo. Tožilstvo je enostavno skopiralo iz ovadbe cele strani, odstavke, cele pasuse in iz tega naredilo obtožni predlog. Razen v tem primeru, ker pa je obtožni predlog drugačen od ovadbe in ni utemeljen na dokumentih, ki so bili priloženi ovadbi in so zdaj v kazenskem spisu. Tukaj pa gre za copy-paste iz nekaterih zapisov v Delu in Mladini. Tukaj pa tožilka skopirala nekatere zapise, ki so bili prej v Delu in Mladini. In je to izjemno zanimivo. To tudi kaže, da gre pri celotni zadevi ne za kazenski, ampak za medijsko-politični konstrukt. Najprej smo bili obdolženci soočeni z dejstvom, da je nek medij dobil obtožni predlog bistveno prej, preden smo ga mi dobili. Zdaj pa smo pred nekaj dnevi tudi v nekem izbranem mediju lahko slišali, oziroma na nekem izbranem mediju, na neki televiziji lahko slišali, da naj bi se obravnava začela jeseni po sodnih počitnicah. Na našo uradno vprašanje, kdaj se bo ta proces začel, doslej nismo dobili nobenega odgovora. Očitno imajo izbrani mediji tukaj tudi v komunikaciji z sodiščem prednost pred strankami v postopku. No in še en razlog je, zakaj je prišlo v tem času do vložitve ovadbe. Sodni spis je obsežen, kot je dejal gospod odvetnik Matas. In mi smo bili pravzaprav opozorjeni na to nasprotje med samo ovadbo in obtožnim predlogom po intervjuju, ki ga je imel gospod Črnkovič v nekem časopisu pred mesecem, takrat, ko smo mi pregledovali še sodni spis. Kar se da pomeni, da je bila tožilka tudi javno opozorjena na to, da je v obtožnem predlogu potvorila listine iz kazenskega spisa in bi lahko verjetno v tem času obtožni predlog spremenilo oziroma popravilo oziroma bi lahko kakorkoli reagiralo. Vendar se tudi to ni zgodilo, kar je dodaten argument za to, da je ta sum, ki ga je prej izrazil gospod Matos, da gre za namerno dejanje, ne za pomoto, ne, je to še, rekel, dodatna utemeljitev tega. Če šlo za pomoto, bi pač tožilka, potem, ko je bilo to objavljeno v intervju gospoda Črnkoviča, ki je bil tudi v drugih medijih citiran, ne samo v, in je bil na razpolago samo osnovni objavi, to je enostavno preverila in zadevo popravilo, vendar se to ni zgodilo. Gre pa za edini dokument oziroma za edini zapis v sicer zelo obsežen sodnem spisu, kjer se nekdo, ki ga je vsaj približno poznam, ker ne bi se nekdo, ki ga je vsaj približno poznam, skliceval name. Vsi ostali, ki se tako drugače sklicujejo na ne vem kakšne zveze, v takratni slovenski vladi niso imeli nobene zveze, niti stikov, niti znanstva za mano. Zato je ta del pomemben. Če kdo dvomi v ta prikaz, ki je tukaj zelo eksakten, lahko sam primerjal ovadbo, te dokumente iz sodnega spisa, ki so bili tudi že objavljeni na različnih mestih, doslej in samo obtožni predlog. In se bo sam prepričal, da gre za potvorno. Odgovoril bi še na prejšnje vprašanje, kaj pričakujemo, kaj se bo zgodilo z obtožnim predlogom. Najprej, kot je rekel gospod Janša, pričakujemo, da bi sodišče čim prej razpisalo glavno obravnavo. Zahtevali smo in predlagali prednostno reševanje zadeve. Sodišče nam seveda temu ni ugodilo. Večkrat urgirali, da se zadeva razpiše, kajti mnenja smo, da gre za zelo pomembno zadevo in da jo je treba takoj razčistiti in seveda v tem postopku bo nedvomno in brez kakršnekoli dileme
gospod Janez Janša oproščen tega očitka, kajti nikakršnega dokaza ni in ga tudi ne more biti, da bi bil kdajkoli, kakorkoli vpleten v kakršnokoli zgodbo okoli Patrije, bom rekel, okoli provizije ali kakršnikoli nezakonitih ravnanj okoli Patrije. Menim pa, da bi tudi ostali, ampak seveda to je njihova stvar, niso vpleteni tako kot tužilka samo navajala. Ne, verjetnosti ni, zato ker seveda usoda tega obtožnega predloga, okoliko seveda tožilka Hrastareva ne bo več zastopana tega obtožnega predloga, je takšna, da bo moralo tožilstvo samo odločiti, ali bo obtožni predlog zoper gospoda Janša umaknjeno, ali bo pri njem ustrajalo in okoliko bo seveda ustrajalo. To, kar se mi želimo na sodišče, čim prej razpiše obravnavo, da seveda, kljub temu, da je to narobe svet, to vam hočem povedati, ne, tako kot pri Karlu Rjavcu, sem že hotel skoraj izreči tisti stavek, ki tukaj ne spada, da mi dokažemo, da nismo krivi. Ne. Seveda, mi nimamo kaj dokazovati, tožilstvo bi moglo postreči dokazi, da, smo kar, da je bilo karkoli narobe storjeno. Ampak žal, ne, okolikor bo se zadeve tako nadaljevali in vodili tako, kot se vodijo do zdaj, bo potrebna glavna obravnava, da se tam razjasni, seveda, da nikakršnih dokazov ni in da je ta obtožni predlog dejansko prirejen za potrebe diskreditacije gospoda Janeza Janše. Jure Bračko, torej vi ne pričakujete, da bi se to predlazijski postopek, ampak da se gre, da je čim prej obravnava in da se tam razjasni, da... Predkazenski postopek je bil končan v tistem trenutku, ko je gospa Branka Zlobec Hrastar vložila obtožni predlog in seveda ni vračanja v predkazenski postopek, razen če tožilstvo samo tako meni. In če bi to želelo sami storiti, ampak glede na to, da je bil ta predkazenski postopek, saj po mojem vedenju, zelo dolg in bom rekel, če so v tem dolgem času se prikopali samo do tega, da so utemeljili obtožni predlog na podlagi nekega maila, ki dejansko obstoja vendar v drugačni obliki in ki nikoli ni bil poslan, potem je rezultat seveda jasen, da ničesar ne more najti, ker ničesar ni in da seveda usoda jasna. Ta obtožni predlog zoper gospoda Janšo seveda je lahko doživi samo en epilog, torej da se bo oprosti obtožbe. Še da gospoda Janša primela, kaj mislite, da je vodilo tožilko temu, da je tako ravnala, če upoštevamo dejstvo, da recimo, če tako rečem, imate tudi preteklost z njenim možem, da to ne ravno pozitivnost? No. Osnovno vprašanje bi moralo biti, kako je možno, da je oseba, ki je pač neposredno upletena tudi v prejšnje afere, dobila ta primer. Mislim, da že odgovor na to vprašanje odgovarja tudi na to drugo. V vseh normalnih sistemih bi se, tako kot v primeru gospoda Karbe, ne, ljudje sami izločili, če bi kaj dali na profesionalne standarde. Tukaj pa je verjetno, zelo verjetno dodatno šlo še za pritisk, se je jasno, oziroma ste lahko sami spremljali, nekateri tudi sodelovali pri kreiranju pritiska na to, da mora dobiti zadeva kazenski epilog. Če se ne strinjate z mano, mi navedite en primer, ker bi bil kdorkoli, ne, v katerikoli državi, ne samo v Sloveniji, kdaj obtožen za to, da bi prejel obljubo podkupnine neugotovljenega dne, na neugotovljen način, v neugotovljeni obliki, na neugotovljenem kraju. Tako piše za me v tem obtožnem predlogu. In kdo je izvajal tako pritisk? Del politike in velik del medijev. Mene pa zanima, zakaj je po vašem mnenju, zakaj je gospod Crnkovič v tem mailu sploh omenila gospoda Janeza Janšo? Kako je ona sploh prišla na idejo, da je gospoda Janšo omenila v tem mailu? Če imate kakšno razlago? Kaj je sicer ona takrat imela v glavi in kaj je mislila, ne moram vedeti. Sem pa bil pred, mislim, da je bilo cirka 15 minut pred to tiskovno konferenco spodaj v predličju v bifeju in sem mislim, da sem slišal najmanj trikrat, da je nekdo izgovoril Janez Janša.
zelo pogosto verjetno gospoda Janša omenjajo, pa tudi verjetno ga je ona v tem mailu omenila, pa čeprav seveda s to zadevo nima ničesa. In tudi jaz te gospe ne poznam. Če lahko eno vprašanje malo iz tega primera, gospod Janša, ko ste tukaj, prenašam pozdravljo stranskih Slovencev, so me pa prečenete, da je mi dičo. In to res, da vi gradite kliniko v stranskih partnerjev? Če mi poveste naslov, ne vas bom z veseljem peljal tja. Slišal sem pred tedni, da je v nekem rumenem časopisu, pa je to pisalo, jaz tega nisem bral in tudi nisem temu posvečal pozornosti, ampak zdaj me je že toliko ljudi vprašalo, kdaj se selim v Avstralijo, da moram očitno odgovor. To nije bene zveze z mano. Ne. Moja žena bo rodila avgusta, ne, tukaj v Sloveniji, v javni kliniki, mislim. Nimam... Pa ste se pozanimo, kakšni sam te klinike? Poglejte, kot če rečem, stvar je toliko absurdna, da človek ne ve, ali bi na to sploh reagiral in odgovarjal, ali ne. Najprej mora odplačati kredite za hišo, preden bova lahko razmišljalo o kakšnih drugih stvarih. Ne. Kaj šele o tem, da bi gradil kliniko. Gospod Matovski, vi dejansko pričakujete, da se bo tožilstvo lotilo nekoga iz svojih vrst. In če se ne bo, kakšni bo razredni korak iz vaše strani in vaše stranice? Poglejte, jaz, moja pričakovanja so vedno v okviru zakona. Tožilstvo seveda mora, dokolikor je podan utemeljen sum, da je nekdo storil kaznivo dejanje, sprožiti postopek in vložiti pred njega obtožni predlog ali obtožnico, koliko gre za drugo vrsto kaznivega dejanja. Kaj pa zakon seveda predvideva, kolikor tožilstvo tega ne stori v roku, ki ga zakon predpisuje, oziroma kolikor oni omenijo drugače. Takrat zakon seveda daje možnost, da oškodovanec kot subsidiarni tožilec sam nadaljuje kazenski postopek. Seveda bom počakal do zadnjega dne, ko se izteče rok, da tožilstvo v tej kazenski ovadbi odloči in vkolikor ne bo odločilo, bomo seveda kot subsidiarni tožilci sami vložili obtožni predlog na okrajno sodišče in začeli kazenski postopek zoper Branko Zobec Hrastar. Enako pod velja za tisto ovadbo izpred meseca dni, ko še ni dobila epiloga, to je v zvezi z zastaranjem primera na sodišču v tudi mislim, da je bilo v Ormožu za sodnika, ki je zadevo zastaral. V primeru, da ne bo v nekaj dneh še odgovora, seveda bomo sami začeli pregon. Če ni več vprašanj, se vam vsem skupaj zahvaljujem za prisotnost in za vprašanje. Upam, da sem bil izčrpen oziroma da sva vse pojasnila, kar je potrebno. Hvala. Kaj lahko razdeliš gradiva, si že? A ste že razdeliš?